Dobar večer, dragi moji, ki me spremljate na mojem kanalu. Danes vam bom prikazala en, lahko rečem, hiter in poceni recept, ne rabimo dosti materijala. Delala pa bom školjke rikotice, školjke iz rikote, ali pa rikotine školjke, kako vam odgovarja. Zato pa rabim eno listnato testo, ole rabim rikoto, malo limonine lupinice nastrgane, vanilje sladkor, dve jajčke, ena gre v maso, eno premažemo, sladkor in pa sladkor za posipanje. To je vse, kar rabimo. Za orodje, ki ga potrebujemo, da delamo z njim, rabimo samo metlico, eno vilčko, eno žlico. To je to. To je vsa umetnost. Tak, zdaj bom pa jaz malo pripravila, pa se vklopim nazaj. Takle, evo mene nazaj, testo sem tule razvila, prej sem pozabila povedati. Rabimo še takle modelček za izrezovat ven, da bomo pol te školjkice delali. Ja, pa tale strgalnik, male za limonco sem pozabila povedati, to je to, kaj bi res se rabili. Pa, sito, cedilko za sladkor. Zdaj pa gremo kar. Najprej bomo dali rikoto notri. Tako. Upam, da snemam. Tako je treba. Ker moj dragi kamerman si poje tam v sobi. Da se vidi. Tole. Zdaj bomo pa nastrgali tole limonino lupinico. Nekam bogu mi gre tole. Bom zdaj mogla iti po oni večji strgalnik. Bomo zrihtali takoj. Takle limonco smo nastrgali. Zdaj pa gremo eno jajčko tule not. Ubijemo. Jaz vedno prej reši kam drugam. Zlomim, če je že tak. Vse ne vemo. Lago, tudi kdaj kaka pokvarjena jajčka pride ven. Zdaj pa sploh je toplo. Takle. Zdaj bomo malo tole zmešali tak. Tako. Pa bomo tole varovili. To še bomo tako rabili. Bomo dali tudi stran. Zdaj bomo pa dali sladkor. Jaz sem dala 4 žlice. 3 pravzaprav. Ker še meno gor posipala. 2. 3. Kjer je hoče imeti bolj sladko, se lahko še bolj sladko, ampak jaz mislim, da je to tako dosti sladko, ker se še pol gor posipa. Pa bomo dali en vanilje sladkor. Snemle. Evo ga. Tako. Tole vržemo tudi stran. Joj. Tako zdaj bomo pa tole zmešali. Pa bomo pa iz tega listna tega testatele krogece zrezali. Pa lepo rikoto dali notri. To je tako fajn diši. Pa hitro je. Pride kakaj iznenadni gosti. Evo, pa je sladica le hitro narejta. Tako, to bomo zdaj dali v stran. Evo, zdaj bomo še pa rezali krogece, tole bomo dali tole malo v stran. Bomo pol rabili. Tako. Zdaj bomo pa kar testo sem potegnil, prej sem testo tja potegnil, pa sem kamero vrgla, pa sem mislila tako, zdaj je pa gotovo snemanje za danes. Evo, zdaj bomo pa krogece ven rezali. Pa gremo spet tu sem. Koliko jih pač dobite, ven? Je bo kar nekaj, pa še nekaj posljeno malo testo skup.
pa še kakega zraven dobimo. Naravno testo me ta stran. Tako, da vam pa jaz te tele krugece tu ne vem predstavlja v pekač. Ti bom pa kar tam filala. Evo ga. Ukrije se ne na čisto dolj, ker se ne da. Ko... Še bomo ki druzi zapolnali. Tak. Evo ga. Evo pa to je malo stran dale. Evo vam tole pokazala. Pečico vklopite na 200 stopin. Kam se za žlico dala. Fino. Moram eno žlico vzeti ven. Na 200 stopin. Ventilacija, pa zdaj bomo pa to nekaj tako po domače nafilali. To bo tako malo ven teklo. Pa nič hudega. Samo da dajete vsaj ta stran. Teda smo pa malo packali. Dobre. Kak je to dobro? Tak. Da vas samo lepo rahlo preložite. Pa nič druga. Evo. To je vsa umetnost. Teklo bo pa tako ali tako on. Tega. Tako, zdaj vam pa dali malo stran. Malo bom kamero izklopila, da bom toto testo še urihtala. Pa še tote damo notri. Pridem nazaj. Evo, tak, tole je zdaj gotovo. Zdaj bomo pa samo jih premazali. Tole jajčko. En toti zadnji je tako en taki spak, notri pa dobro je. Kad sem še tole testo malo premesla. Tak. Da ih lepo z jajci premažemo. Tako. Malo to tole se ne bo vse vun zlilo. Lahko kar po tele masti namažete tudi. Nič hudega. Evo. Tako. Ja, to sem še pozabila tudi povedati, ne? Še čopič rabimo, da namažemo. Pa dobro, je. To ni tako huda. Evo, moja kamermanka je prišla. Zapejla svojo. Si zapejla vse?
Če ja čuje. Vidi, ja? Jaz sem mislil, da poješ, ali sobi. Takle. Aktual si poslušal. Tale radijska postaja Aktual, pa vidim, da je kar popularna. Pa nas vsi poslušamo v stanovanju, v avto, vse posod, jele? Ja. Ti naredila jih? Ja sem, veš, ja sem. Zati zadnji je tako, taki spak debele, kar sem kar umesla testa. Tak, tole je za to. Zdaj pa gre to na pečenje. Smo rekli 200 stopinj, 20 do 25 minut se bo tole peklo. Zdaj še bom pa jaz malo takleko. Poprala sladkorjem. Pocukrala. Pocukrala malo, ja. Čo pa dobro, pa še večkrat naredil. Veš, ja bomo. Zdaj pa to znam, kje sem še cukr. Kukaj tak šaram. Mislim, da tale ni. Dobre, ja. A, on je tam ni. Tak. Zdaj to. Se vidimo čez 25 minut. Gremo v štedilnik.